Seveda javljamo se s Pokljuke, danes je tukaj veliki dan, veliki finale, zaključek vse slovenske akcije Zavarovalnice Triglav Očistimo slovenske gore in planine. To je danes, 19. oktobra, bomo počistili še poslednja področja naše čudovite dežele. Skratka, veliki finale, zbralo se je preko 200 čistilcev, prišla je celotna biatlonska reprezentanca, veliko športnikov, tekačev, veliko naših starih znancev z te naše akcije. Skratka, to bo res en lep dan, en lep zaključek, takšen, kakršen se spodobi za to akcijo, ki so jo vsi slovenski planinci, pa tudi izletniki, že vzeli za svojo. Torej, danes tukaj na Sončni Pokljuki, veliki finale čistilne akcije Zavarovalnice Triglav, Očistimo slovenske gore in planine. Martin Šolar iz Triglavskega narodnega parka, to je že četrta sezona akcije Očistimo slovenske gore in planine. Kako se vam zdi, kako ocenjujete letošnjo četrto? Jaz sem nad vse vesel in se zahvala zavarovalnici in tudi pobudnikom za to. Gore so vedno bolj čiste, danes na Pokljuki se je nabralo nekaj smeti, ampak res vsako leto jih je manj in že samo, ne samo pobiranje, tudi ozaveščanje ogromno prinese. Tako da hvala vsem, ki v takem lepem dnevu prispevajo k čistemu narodnemu parku. Ja, več ali manj. Ja, več ali manj se trudimo vsak let prideti. Seveda je, to je en lepših gorenjskih koncev. Ja, bolj malo, ker imamo otroke za mirkati. Kajšno nenavadno smeh odpadi? Eno testno bombo smo najdeli, sicer jo imajo otroci. To je pa to, nič kaj posebej. Sicer pa čistejša narava, da se naprej. Ja, to pa definitivno. To je to. Hvala tudi vam. Odkje ste zvedeli za tole čistilno akcijo Zavarovalnice Triglav? Odkje sem prvič zvedel? Ja ne vem, v enih medijah sem zvedel, potem je pa ta prijatelj iz Blejzga tekaškega smučarskega kluba povabil, da grem z njim. A ne? In kot nekdanji član tega kluba sem prišel rade vole na to našo prelepo Pokljuko. Pa ste prvič danes tukaj? Mislite na... Na čistilni akciji? Ja, na taki akciji sem res trenutno prvič, ampak čistem pa vedno, kadarkoli sem v hribah, po gozdu, a ne pobiram smeti, ki jih nevestni ljudje odmetujejo. Danes ste jih našel kaj? Ja, kar nekaj bilo. So zvagali tamle skoraj eno kilo, a ne, v glavnem plastika, tudi kakšno konzervo, tudi kakšno razbito steklenico, pa kaj tazga, tako da se še vedno najde. Kljub tej akciji danes, a ne. Mogoče veste, kolikokrat ste se že udeležili tele čistilne akcije Zavarovalnice Triglav Očistimo gore in planine? Jaz sem pa prvič tukaj. Ja. Zelo lepo, ker je lep dan. Kaj ne rečem, rada imam gore, rada imam pa še bolj, rada imam pa čiste gore. In to mi je super, da sem se udeležila in verjetno se bom še. Ste našli kaj smeti? Ja, ogromen. Veliko pločevink, potem teh plastičnih flaš, največ tono. Pa veliko, od bombončkov, od kremic, takih majhnih, jaz sem tudi to pobirala. Komentar na tole današnjo čistilno akcijo oziroma zaključek? Ja, sej sem že prej povedal, ne, da vsaka čast Tofu, da je pobudnik vseh teh akcij, to so bile številne akcije njegove, ne? In da zdaj rezultat vseh teh akcij je čiste gore. Tako da, pravzaprav ta slogan, zdaj,
je nekako ni pravi, očistimo naše gore, ker to pomeni, da naše gore niso čiste, ne? Ampak naše gore, jaz dobro vem, so čiste. Tako da mislim, da bo treba spremeniti slogan in sicer mogoče ohranimo naše gore čiste. To jaz mislim. Danes ste našli kaj smeti tle na Pokljuki ali ni bilo nič? Sem že prej rekel, okrog parkirišč, nekaj papirčkov, sem bil pa na Viševniku in tudi žena moja je bila, so bila na Viševniku, niso ena same smeti najdla do vrha. Tako da, gore so čiste, absolutno čiste. Z zaključkom četrte sezone čistilne akcije Očistimo gore in planine smo lahko zelo zadovoljni in lahko potrdimo, da je bila Zavarovalnica Triglav s to akcijo na pravi potezi. Vidimo pa se tudi na petem zaključku akcije, kjer bo gotovo še manj smeti kot letos.